Za nujno medicinsko pomoč zadolženi tudi gasilci. Lepo pozdravljeni. Ukinitvi nujne medicinske pomoči nasprotujejo v čedalje več krajih po državi. Prepričani so, da se bo kakovost zdravstvenih storitev poslabšala za veliko večino prebivalcev in pri tem država niti ne bo bistveno privrčevala. Po novem naj bi bili za reševanje življenj dodatno usposobljeni tudi gasilci, ki so pogosto najbližje po nesrečencu. Da gasilec ni enako kot dežurni zdravnik, pove župan Loške doline na primeru izpred 2 dni, ko je občan doživel srčni zastoj. Gasilci posredovali takoj, saj so samo 1 kilometer bili oddaljeni, možakar je umrl. Kakšno breme prevzame na sebe prvi posredovalec? Gasilec naj bi bil v tem primeru tudi tisti, ki se bo odločil, ali pacient potrebuje strokovno pomoč ali ne. Država je pa tukaj, kar se tiče financiranja gasilcev, pa dobesedno gluha. Dajala bi jim pa nove naloge in še odgovornost. Ne? Že starogrški pisec komedij Menander je pred 1000 leti dokaj resnobno zapisal, da sta zdravje in razum dve največji darili življenja. Potem, ko so domala prečesali vso Slovenijo, je jasno, da skoraj da ni regije, ki bi bila s predlogom povsem zadovoljna. Ekipa z ministrstva je razdelila liste z navodilom, naj zapišajo vprašanja in razčistijo strahove, ki so krožili v javnosti. Listi se niso ravno prijeli, razprava pa je po 2 urah zaživela. Natakale PR-ovske trike z listki lahko vabite osnovno šolce, nam pa, če ste nas povabili, prosili za sodelovanje, dajte besedo. Na Bledu, v Bohinju in Tržiču zdravnika po noči ne bi bilo več. In še nekaj žuli Gorenjce. Kako bodo po novem na množičnih prireditvah, teh je na tem koncu ogromno, zagotovili varnost? Kje in za koliko bodo najemali reševalne ekipe? Na občinah smo zbirali z donatorji, s prostovoljci sredstva za reševalna vozila. Zdaj nam bo te reševalno vozilo pokrivali iz Kranja, ga poslali z ekipo in nam seveda primerno zaračunali. Kritični so do uvajanja prvega posredovalca. To je prostovoljca, ki bi pomoč nudil še pred prihodom zdravnika. Gasilci bi bili lahko v končni fazi tudi prvi posredovalci, ampak jaz jim ne bi želel naprti take odgovornosti, ker že zdaj sprejemajo, glede na to, da so prostovoljci, ogromno odgovornost nase. Zdravnik na terenu bo ob nujnih intervencijah bolj učinkovit in bo lažje ukrepal kot ekipa 2 reševalcev. To je glavni pomislek gorenjskih zdravnikov, ki se s težkimi primeri srečujejo vsak dan. Po novem bodo imeli nujni urgentni center na Jesenicah in satelitski v Kranju, kar bi za bolnika iz Bohinja lahko pomenilo. Če bo pa stanje zahtevalo prisotnost zdravnika, bo pa ta zdravnik mogel prijeti iz Jesenic, to je pa 25 minut. In teh 25 minutah bo ta mogla tehnika zagotavljati, da se zdravstveno stanje pacienta ne bo poslabšalo. To je najbolj tipičen, najbolj pogost primer in to je seveda korak nazaj. V odročnih krajih bodo stik s pacienti največkrat opravljali prostovoljni gasilci, na težko dostopnih terenih tudi gorski reševalci. Pacienti ne vem, če bodo pridobili. Jaz mislim, da bojo na pomoč zdravstvenega osebja čakali bistveno dlje. A tisto, kar najbolj moti tako prebivalce kot župane manjših mest. Rabimo zdravnika čez dan tudi v soboto in nedeljo v Tržiču, zato ker smo zato opremili zdravstven dom, kajti 15 minut vožnje iz Kranja do Tržiča brez zdravnika je lahko preveč. Sistem bo prinesel veliko dobrega, pravijo zdravniki, a le če bomo mrežo nujne pomoči ustrezno dopolnili. V nasprotnem bo za paciente še slabša od tiste, ki jo imamo sedaj. Na ministrstvu bodo vse pripombe in priporočila in ni jih malo skrbno preučili, zagotavlja ministrica.